na ritem Bright Music, yeah. Pa nekaj si govoril o eni kompilaciji slovenskega dubstepa ali pa jugo dubstepa. A se dela kaj na tem? Dela se na tem, zbiraš producente, dobivam linke. Jaz res srčno upam, da mi bo ratala celo dubstep kompilacijo narediti samo slovenskimi izvajalci, da zdaj me ful presenetili, predvsem neznani mladi, ki imajo ful ideje. Ne? Tako da, tle bi pač omenila vsem mladim producentom, ki kaj delate doma, pa ste sramežljivi glede tega, ne bi sramežljivi, ne bom kritizirala, ne bom pojedla, jaz razumem, kako je to, kaj imaš sami ideje doma in se jih ne upaš poslati drugim, tako da pač tle res upam, da bo čim več tega priliva. Vse je že zdaj pač je, ne, je že kar veliko delaš tega je pač pokrit, ne, mislim, da se bo dalo. Zakaj pa misliš, da se ne izdaja te domače muzike, glede na to, da se dela nastavne možnosti? Ne, tle ni znanje o založništvu. Ne, ni. Tle, ne, če pomisliš, kje lahko dobiš znanje o založništvu v Sloveniji? Ne. O svetovni distribuciji, o digitalni ekonomiji. Tega znanja tukaj ni. Pri nas je letos odprl iTunes tukaj, mislim, to ti lahko pove vse. iTunes je ustvaril MP3 market, ki rešuje glasbeno industrijo celotno in major in independent, žal, ker z MP3 je pa tako, da nimaš stroške kot založba in je to sam plus. Sprav, zelo pozitivno gledaš na iTunes. Zato, ker spet, če se vrnem na Millerja, on je rekel, da ne vidi prihodnosti v tem, oziroma da ne bi rad, da monopolisti tudi prodajo MP3-jo prevzamejo. Lej, monopolisti, oni so naredili ta market. iTunes, Steve Jobs je svojo idejo, ne, MP3 se je zgodil, MP3 prodaja se je zgodila, ker je bil takrat še toliko počasen internet, da enostavno Wi-Fi-li niso bili za kupca primerni. Zaradi tega se je zgodil MP3, ne. Potem je Steve Jobs to za to trgovino tako rekoč sam ustvaril MP3 market. iTunes so imeli 90% market share leta in leta. Zdaj so mogoče padali na 80-70 zaradi mobile operaterjev, ki imajo tudi svoje MP3 prodajo in tako. Tako da tle, seveda, ja, lej, po eni strani z veseljem bi, da namest vseh teh MP3-jev se še vedno prodajajo vinilke, ne, vinilne plošče. Realnost tega je drugačna. Tehnologija se spreminja, ljudem se ne da prenašati kilinki vinila v krog. Jaz sem tak človek, da se nikoli napredku, pač probam ga razumeti, ne, ker če se ti skozi braniš napredka, si pač stopnjo za njim, ne, in tako, jaz se strinjam, monopol grozen, ampak krati bi prvi prišel moment, ki ljudje ne bi več vinilke in CD-jev kupovali, ne. Tako da v tem primeru je boljš, da se zdaj prodajajo MP3 in omogoče tudi založba, kakor je moja, svetovno prodajo na nivoju za zaslužek, za tudi majhne ljudi, pač ta infrastruktura, pač digitalne prodaje, to danes omogoča ljudem, kakor so jaz. Definitivno se ne strinjam z monopolizacijo, ampak če gremo na tak način, ja, monopol ima vsak collecting agency v svoji državi in ni alternative. Ni alternative. V Angliji so že trikrat Competition Commission, ali dvakrat pregledovali PRS, vsakič prišli do zaključkov, da ja, manjši artisti plačujejo profite višji, ja, monopol imate, treba bi bilo alternativo, kaj se je spremenil? Nič. Tako da zdaj lahko jaz kot založnik in umetnik čakam neskončno, se upiram temu napredku in čakam neskončno alternativen način, ki bi bil meni tudi moralno bolj všeč pa tako, ampak lej, zaradi prakse pač ne bi zgubljala tega časa, raj kaj naredim vmes in tako. iTunes še vedno primerjam z ostalimi trgovinami, procentualno pobere najmanj procentov od prodave. To je tudi ena stvar, ki so pa vse druge trgovine, ki so prišle, so vzdigrali procente. To je abnormalno, koliko te trgovine vzamejo za generiranje onega unih nulk pa enk, ki ti klikneš tam bar.
Tako da tle gre za abnormalne profite vseh teh in tudi recimo nekatere založbe dubstep še danes ne dajo digitalnih izdaj ven, zaradi tega, ker čakajo, da bo kdo pripravljen procente spustiti, ker se ne strinjajo s tem, da bi mogli 35% od MP3 prodaje ostati v trgovini, ki vse, kar je avtomatiziran softver, ti kot založba se opišeš od zadi, pošljaš relisanje čez dva tedna, tam je mogoče 3 do 5 ljudi v celotni trgovini, abnormalni dobički, ampak vse, kar je pač softver, infrastruktura, ne, ki pač klikneš in se ti pojavi pač file. Ne. Tako da tle imaš recimo Swamp81 založbo, Deep Media ni prodala MP3-o milijon do zdaj. Na Suru so pač distributerje zdaj odprli alternativno to, da imajo pač te založbe lahko MP3 prodajo z malo boljšo, pač z malo boljšim dealom. Ne. Tako da pač tle gre spet za to, da ja, katastrofa, ne. Ampak vse, če si lahko prevoščeš brez tega MP3 profita, preživeti samo z vinilom, je super. Ne. Pač Jaz vidim, jaz pač se načeloma napredku in novim tehnologijam pač probam ne jih kritizirati, predvsem za tega, ker vemo so neizbežne. Tako da to. Pač ljudem se ne da nositi vinilov okrog. Popolnoma razumem. Velja, evo, mogoče sem še za konc. Ja. Kaj boš zdaj polet počela? Ja, zdaj si rekla, da imata pač z Optexom ta projekt, pa da se dela na teh ploščah, verjetno boš kaj DJ-ala, ljubiteljsko na kakšnem festivalu, ali tudi profesionalno? Ja, evo, glih danes, tako je v bistvu, da bom prvič po dolgi času malo šla turat po tujini, to se prav septembra, oktobra me čaka tur, za katerega še išče malo lepo ime. A imaš že določene datum? Plan za založbe naredno eno leto naprej, tako da čaka release septembra, oktobra, novembra. Septembra bo namreč prišel ven že moj prvi video spot, tudi v katerem jaz nastopam. Tako da bo to velika sprememba zame, ker pač tudi sem jaz prvič stojim za tem messageom tudi tako. Tako da ja, video spot smo bili kar posneli. Imam plan pač in za fizične izdaje, za digitalne izdaje v mest, ne, ker pač problem s fizičnimi izdajami, da kar veliko časa traja, ne, da kaj ti investiraš je pa pol leta, da dobiš na nazaj, ne, tako da če imaš dovolj za 2 investicije sporedno, je super, drugač pač probaš to pa še filat z digitalnimi, ker pač ni tak velik strošek. Ne. Tako da predvsem v prihodnje si želim, moja želja bi bila pač potencial, ki je v domačem okolju prikazan na svetovnem tržišču. Ne. Ne govorim o temu, da bomo vsi popstari. Ne, govorim o temu, da bomo naredili kaj dobre muske, da se bomo imeli fajn in da nas bo to motiviralo za naprej, da bomo delali še dobro musko, ne, da bomo tudi kaj mehnega zaslužili. In spet, čez 5 let mogoče si bomo vsi job iz tega naredili. Ne, pač tle pač probam, se zavedam, da je tle ogromno potencijala, ampak ker pač znanja v založništvu ni, probam to pokriti oziroma motivirati na tak in drugačen način, svetovati mladim z njihovimi založbami, zato bi tudi omenila, da tle bo prek zavoda Društva Ljudmila, bomo izvajali program samo založništva za mlade producente, ne? Pač vsi ljudi, ki so v situaciji, ki ne vejo, kaj sploh pomeni biti založba in to, bojo lepo vabljeni, da pridejo na predavanja, katere bom pač jaz učila, iz tega imam zdaj žene, ne, 5 let izkušenj od pogajalskih do drugih takih, onakih. In pač se bom se začne ta predavanja? Open call bo septembra. Gre za evropski razpis, za katerega še ne vemo, če so nam odobrili financiranje, ampak jaz mislim, da tudi če financiranja ne bo, bom še vedno pripravljena to za spolno učiti in tako. Ker pač problem je tukaj, da tudi SAE se je, mislim, da odločil za bolj nemški program, te diplomske, da ne, ki ne vsebuje teh managementov in tega do te mere. Tako da tle je ena ful velika luknja o tem, kaj je digitalna. Long tail ekonomija, preberite si z družniki, kaj je to. Mladinska knjiga, vsi.
vsi po vrh. Pojdite prebrati long tail knjigo, da vam bo jasno, v kakšnem svetu živimo in kaj se da danes. Seveda, jaz nobenega ne sodim, če pač tega znanja ni, ga ni, ne. Razumem, pač ne moreš izobrazbe dobiti, pač faksi, fakultete, seveda ne pokrivajo te, če so pač profesori stari 50 let. Pač ne, to moraš biti v stiku zdaj, ne, moraš vedeti, kaj se zdaj dogaja, ne, tako da... Stvari, ja. Ki se spreminjajo zelo, ja. Tako da ne treba... Stvari se zelo hitro spreminjajo in... Predvsem bi pa omenila to, da se spreminja na boljše za posameznika, kar se tiče samo zaposlovanja. Danes pač možnost ne, na način, kakor pač tudi jaz izdajam, da živim tukaj in se pač prodajamo glasbo po celem svetu. Veliko se da, v resnici je samo to, da je dobra glasba. In pač tukaj je ful potencijala, ne izkoriščen ga tako da... Evo, če ste mladi producenti, če vas zanima založništvo, če ste prijatelji od mladih producentov, pa vas prosim, ne odlašite, skontaktirite me, jaz sem pripravljena za stonj svetovati kadarkoli, predvsem mladim, ki imajo pač entuzijazem, da bi ne, še naprej delovali na tem področju, kar je v Sloveniji ful težko zaradi majhnosti trga, ampak glih za to pravim, dan danes je pač svetovni trg ful dosegljiv. Ne. Če je dobra glasba, se da vse. Super, jo. Bomo končali na tako optimistični. Yeah, cool.